V tretjem krogu lige za prvaka je Zlatorog gostil Union Olimpijo, ki je v tri lilije prišla še kot neporažena ekipa v ligi. Ljubljančani so v začetku tekme potrdili vlogo favorita in prednost držali od tretje minute dalje, vendar Laščani kljub zaostanku niso popuščali. V 15. minuti so uspeli izenačiti, vendar so po minuti odmora na zahtevo trenerja gostujoče ekipe Ljubljančani naredili delni izid 9-0. V začetku tretje četrtine je Olimpija že povedla za 10 točk, vendar so košarkarji Zlatoroga prednost do odmora zmanjšali in v zadnjo četrtino odšli le z 2 točkama zaostanka. V 35. minuti je Aleksandar Ponjavič domače košarkarje popeljal do vodstva 66-65. Tudi v nadaljevanju je bil natančen izza črte prostih metov in z metom izpod koša, dodatno pa sta domače navijače na noge spravila še koše Igorja Tratnika in Bojana Jovanoviča in Laščani so ušli na razliko 5 točk. Gostje so se jim še poskušali približati, vendar Laščani prednosti do konca tekme, ko je na semaforju pisalo 87-79, niso več izpustili iz rok. Zlatorog je tako vknjižil prvo zmago v ligi za prvaka, med strelce pa so se vpisali vsi domači igralci, ki so stopili na igrišče. Najuspešnejši s 24 točkami je bil Sašo Zagorac, Miha Lapornik je dodal 17 točk, pri Union Olimpiji je bil s 19 točkami najboljši Klemen Prepelič. Jasno je da je Olimpija motiv za vsako ekipo v Sloveniji pa tudi v Evropi. Mislim da res moji fanti zaslužuju ogromne čestitke to danas kad su dali, to je mislim nadčloveški napor. Po drugoj strani moram tudi poudariti to da je u zadnjem sekundu se odločio da bi igrao na svoju vlastnu odgovornost Sašo Zagorci. Mislim da je to danas butrovalo temu više boljšoj energiji u ekipi i mislim da smo posebno zasluženo dobili Olimpiju. Zgleda da nam čitna Olimpija leži, ne? To je že druga zmaga proti Olimpiji, res mi nismo obupali niti enkrat, borili smo se res do konca in tudi ko smo zgubivali smo stisnili glave in se borili do konca in vsi smo vredili da lahko to zmagamo. Naslednjo tekmo 8. aprila košarkarji Zlatoroga ponovno igrajo na domačem igrišču, ko v goste prihaja Tajfun iz Šentjurja.